sodiš drevo, moraš biti potrpežljiv. Ne moreš ga vsak dan potegniti iz zemlje samo zato, da bo videl, koliko je zraslo njegovo korenje. In prav okrogle obletnice so priložnost, ko se lahko ozremo v preteklost, jo pretehtamo in se opogumljeni z doseženim sozremo v prihodnost. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, spoštovani gospod ravnatelj in učiteljski zbor, gospe in gospodje, še posebej pa spoštovane maturantke in maturanti, lepo pozdravljeni in dobrodošli doma, v Ljutomeru, kjer smo vedno bili in vedno bomo ponosni na vas, vaša prizadevanja in življenjske uspehe. Našemu kraju in občini je ponos, ker ste z lastno odličnostjo na tistih področjih, ki so vam najbolj blizu, pomembno prispevali k odličnemu slovesu in ugledu, ki ga gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer uživa v širšem slovenskem in mednarodnem prostoru. In to plemenito poslanstvo vam je uspelo skozi generacije od prvega dne naprej vse do danes. Prepričana sem, da bo tebo tako tudi v prihodnje, saj prihodnost gimnazije temelji na res izjemni požrtvovalnosti učiteljskega zbora ter v enaki meri na izjemnem naboru inteligentnih in vedno željnih sedanjih ter bodočih generacij dijakov in dijakov. Zato še enkrat čestitam gimnaziji Franca Miklošiča in ji želim veliko uspeha v naslednjih 50 letih. Hvala lepa. Veliko veselje in čast mi je, da lahko danes prisostvujem temu dogodku, tej svečani akademiji o 50-letnici te izjemne inštitucije. Ne govorim na pamet, ko rečem izjemne inštitucije, kajti, ko sem v preteklih dneh spraševal o ministrstvu, da mi dajo kaj podatkov o gimnaziji Frana Miklošiča v Ljutomeru, sem dobil nekaj izjemnega, kar dobim redno. In sicer rekli so, ni finančnih problemov, ni organizacijskih problemov, ni statusnih problemov. Gimnazija je tako rekoč ideal vsakega ministrstva. Ima stabilen odnos, ima odlično vodstvo in dijaki, ki niso samo iz Ljutomera, ampak sem gravitirajo tudi drugi, tisti, ki znajo ceniti kvaliteto, dosegajo odlične rezultate. Torej, vse najboljše. Je šola, ki izkazuje izjemno sodelovanje s krajem, z lokalno skupnostjo, ter seveda vzgaja dijake v skladu s potrebami okolja. Škrinja je prav, je prosto bolj, ljudca obrazka slavno. Škrinja je prosto bolj, ljudca obrazka slavno. Sprejmite najprej, prosim, moje čestitke, čestitke slovenske države in položaj mi je mogoča, da vam prenesem tudi čestitke vseh naših ljudi ob vašem visokem jubileju. Zelo sem vam hvaležen, ker ste me ob tem lepem prazniku povabili medse in mi dali priložnost, da vas nagovorim. Ob tej priložnosti vas in vse naše ljudi, o temi, ki je za nas bistvenega pomena, o pomenu znanja in vzgoje za našo prihodnost. Spoštovani gospod ravnatelj, svečana akademija,
Izkoriščam to imenitno priložnost, da ponovim našo skupno privrženost konceptu učeče se družbe in hkrati spodbudim razmišljanje o krepitvi pomena vzgoja v njem. V dolgoročnem smislu skoraj za našo prihodnost ni nič pomembnejšega od tega. No, Ljutomerska gimnazija v tem prispeva svoj pomemben in tudi slaven delež. Spremite še enkrat v mojem imenu in v imenu Slovenske države čestitke in vse najboljše za prihodnost. Hvala. Dokazujem da je
za ustanovitelj gimnazije i ona družbenih organa općine Škrijeti, te zagotoviti osnovne materijalne i kadrovske povoje za to i s tim dati možnost pedagoških djelatnosti škole da gimnazija uvjeravaju družbenu skupnost. Gimnazija Frana Franca Nikošića 12 je tu, med nama. Materijalna je kapena, ustrezno kadrovska posljedina i uspješna zatvorni oč, predvsem delu svih njenih delavce do danas. Zajt je mino, zajt je šo. Sok ši na svoju put. Ti kraj druge gospo, jos kraj druge gospod. Zajt je mino, zajt je šo. Lahko glupi nočik sem, što bi vedel, što bi znal. Ali zdaj pač je, kak je. Nisem žalosten, nisem sun, niti nič mi ne fali. Spoti bo se tu pa ton, pa si negi tudi ti. S kom god, že pa ki si bodi, či ti profi ali ne, sigdar zmeno vse posodi, v srce tvoje da ime. Nocoj bova, slovo je mala. O kaj pa si prišel ti k men po slovo? Saj nisem ni žalka storila. Saj mila sem z mirom le tvoje dekle. Thank you.